to so najboljši komadi. Sem tak nov komad, ki govori o starih. Ja, zdaj smo govorili o materah, a imamo kakšne očete, morda v publiki. Če imamo, pa sami ne vedo. Če sami ne vejo, da bojo pred koncem večera nocojšnjega očetje. Po pameti, mladina. In prosim, po potki. In po potki, nikoli ne priznat, da si hotel. Dokler ti ne dokaže z enega testom, nimaš kaj. Oziroma ona nima knjiga. Ona nima kaj. No, pa spoštovanje do punca. Pa seveda, pa da bom srk na splošno. Zaigral, to je to.
Silva. Za konec romantična balada o tem, kar je najbolj posebnega in kar je tudi edina razlika med moško in ženska. Vse otroke spet prosimo, razen tega, še in servirajo prste v ušesan, kajti besedilo morda ne, vse vredo, vse v latinščini, lock down, v latinščini. Alimente. In so ga dobili v obliki traka za lase. Hvala lepa.